Nogometaši Mure bodo v 8. krogu prve lige Telekom Slovenije gostovali v Kidričevem. Dvoboj Mure in Aluminija bo tekma še edinih dveh neporaženih ekip v letošnji sezoni. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o napadu na policistko. Govora pa bo tudi o štipendijah za dijake, ki živijo v težkih razmerah in prostih delovnih mestih. Glejte nas vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite v naši družbi.